Dame in gospodje, dragi prijatelji, najprej hvala lepa za čestitke in za nominacijo in za pozdrav te odločitve sveta SDS. Zdaj mi pa dovolite, da preberem slavnostni govor, ki je namenjen predvsem našemu dr. Jožetu Pučniku. Težko bi trdili, da smo Slovenci odločno oziroma odločilno zaznamovali toke evropske in svetovne zgodovine. A smo bili zraven, mnogokrat usodno in neizbrisno. V svoji zgodovini smo imeli ljudi, ki so s svojimi dosežki, pravzaprav presežki, zaznamovali čas, v katerem so živeli. Prispevali so k razvoju tehnike, znanosti, umetnosti, športa, skratka k razvoju družbe in kulture. Premogli smo tudi narodne voditelje, ki so si prizadevali, da Slovenci ne bi izginili iz nenehno spreminjajočega se političnega zemljevida. Mnogi od teh velikih imen se pisana zgodovina ustrezno spominja. Mnogo jih je bilo po krivici zamolčanih. Med njimi so bili veličine, ki v času svojega življenja niso doživeli nikakršnega zadoščenja za svoje delo. Njihovo pravo vrednost pogosto spoznamo šele potem, ko so že odšli od nas. Dr. Jože Pučnik bi danes slavil 80 let. Pravzaprav Pučnik ni bil eden izmed mnogih. Kot politik, učenjak ali kot človek s svojimi krepostmi je bil nepremagljiv. To je lahko zaznal vsakdo, ki ga je poznal. Kdor pa je imel priložnost delati z njim, je lahko Bogu hvaležen za to izkušnjo, za ta privilegij. Spoštovane kolegice in kolegi, dragi prijatelji, dovolite mi, da nakratko povzamem življenjsko pot dr. Jožeta Pučnika s posebnim poudarkom na njegovem političnem delovanju. Že v gimnazijskih letih mu je vera v svobodo prinesla kar precej sitnosti. V krogu literarnih zanesenjakov so tajno izdali bilten iskanja z družbeno-kritičnimi prispevki. Oblasti so reagirale tako, da so mu preprečile opravljanje mature po rednem postopku. To je bilo jasno sporočilo, da so meje svobode, ki jih je postavljal komunistični režim, bistveno bolj skope, kot si je to predstavljal na novogodni Jože. Po odsluženem vojaškem roku je odšel študirati v Ljubljano, ki je močno zaznamovala njegovo delo. Pomembne določnice zanj tipičnega vzorca mišljenja in vedenja, je prinesel iz svojega družinskega in kmečkega okolja, ki mu nova oblast ni bila naklonjena. Študij filozofije v Ljubljani pa je Pučnik odpiral nove in nove razsežnosti osmišljanja slovenske stvarnosti. A ta ni bila do njega nič kaj prizanesljiva. Čeprav je leta 1958 z vstopom v ZK imel sicer dober namen skozi obstoječe politične inštitucije od znotraj spreminjati stvari na bolje, so ga prav te že po nekaj mesecih izločile kot nevaren tujek. Ko je za revijo 57 napisal prispevek Naša družbena stvarnost in naše iluzije, je bil očitno prepričan, da so že prišli časi, ko se lahko oblasti odvzame kultna nedotakljivost, da se debirokratizira in zbliža z ljudstvom. No, niso še prišli ti časi, prišel pa je pogrom. Tisk revije so zaustavili, iz tiskarne mu je uspelo pridobiti 15 izvodov krtačnih otisov, ki jih je razdelil znancem. Obsodili so ga na 9 let strogega zapora zaradi združevanja z ljudstvo in državo ter sovražne propagande. 17. junija 1963 je bil zaradi splošne amnestije pogojno izpuščen iz kaznilice Maribor. Kljub pogojni kazni mu prometejni duh ni dal miru, zato se je znova vključil v intelektualno in publicistično delo, vrnil se je v Ljubljano v času, ko so mnogi mislili, da je zapihal veter liberalizacije. V novi reviji Perspektive je objavil znamenito razpravo o dilemah našega kmetijstva ter filmsko kritiko Iz oči v oči. Če se je Pučnik v svojem prvem soočenju z vladajočo politiko lotil same partije in njenih napak, se je tokrat lotil zgrešenosti kmetijske politike, ki je z nasilno forsirano kolektivizacijo, kot je zapisal, povzročala ogromno škode. Brezobzirni terenski aktivisti so dobesedno uničevali zasebno proizvodnjo. Zapisal je provokativno misel, da je kmetijski sistem, utemeljen z ideologijo, prisiljen uvažati žito iz ZDA.
Učinek te analize že uporablja znanstveni sociološki kategorijalni aparat, netipičen za marksizem. Revijo so hitro razprodali, zlasti na Štajerskem je dosegla velik odmev, na CK pa so Pučnika označili za belogardista, buržuja, se pravi razrednega sovražnika in sodba mu je bila spisana. Pogojni izpust je bil preklican in ponovno je moral v strogi zapor. Za 2 leta in 4 mesece. 20 mesecev je preživel v samici, tokrat na dobro. Fizično in psihično krepak Pučnik je tudi to zdržal. Mimo grede včasih je opisoval prilike, kako se je s kolesom odpravil po Jugoslaviji ali je odšel na turo po pohorskih gozdovih. Ko je še drugič prišel iz zapora, je najprej v ožjem krogu sodelavcev želel pridobiti oporo za nov projekt za kritiko Krdeljevega odnosa do kulture. A je ni bilo ne pri Kermavnerju, ne pri Taufarju, ne pri Rusu. Počutil se je intelektualno osamljenega, izključenega. Odhod v tujino je ostala zanj edina izbira, ko smo tudi na Udbi pojasnili, da zanj v Sloveniji službe ne bo. Ko da se je zanj domovina spremenila v en stan zapor. Edini, ki smo ostali ob strani, so dve redki prijatelji, ki so to upali biti, in družina. Moral je emigrirati, a izstopiti iz domovine ni mogel, niti pristopiti v drugo. Čeprav je Nemčina nudila politično zatočišče, socialno varnost in možnost znanstvenega dela. Ni zaprosil za nemško državljanstvo, je pa moral še enkrat diplomirati, saj na Ljubljansko univerzo ni hotela izročiti diplome. Ko je doktoriral in se zaposlil na univerzi v Lüneburgu, je pustil velik pečat tudi na svojem znanstvenem in raziskovalnem delu. Liberalna 80-ta, povezana spet z novo revijo, ki je začela izhajati po tem imenu, so ga ponovno poklicala nazaj. To je bil čas, ko je star sistem pokopušili, nastajajoča nova javnost terjala nove odgovore. Oblast je bila na prvi pogled vsemogočna, a Pučnik je govoril, naj je še tako totalna, je v bistvu le sito. Kot sito propustna, ne more v celoti zasesti življenjskega prostora zasebnega. Znotraj tega se je rojevala slovenska civilna družba. Glasno so bila mladinska nova družbena gibanja, nekateri mediji so odpirali polje medijske svobode. Nova revija je širila nov politični jezik. Aretacija Janeza Janše in kolegov izpožila množično gibanje za človekove pravice in svoboščine. Postajale so alternativne politične organizacije, rodila se je slovenska pomlad. Pučnik se je najprej priključil socialdemokratski zvezi. Še prej je sodeloval z novo revijo, izdal knjigo Kultura, družba in tehnologija, ki smo jo študenti poskušali razumeti. Leta 1989 je o Tomšiča prevzel stranko in so ustanovil večstrankarsko gibanje Demos, ki ga je kot nesporna avtoriteta opozicije tudi vodil. Vse ostalo je znano. Demos je zmagal na prvi demokratični volitvah aprila 1990 in opravil zgodovinsko vlogo, upeljal formalno demokracijo in leta 1991 izpeljal osamosvojitev Slovenije, ter je v vojni za Slovenijo tudi dejansko zavaroval. Z vsem tem je stal človek velikih odločitev. Poštovani, morda bi bilo preveč smelo, če bi poskušal predstaviti značaj tega velikega človeka. A znamira vprašanje, od kje izhaja to prometejstvo, ta svobodomiselnost, ta resnicoljubnost in upornost do vsakokratnih avtoritet, iz socialnega okolja, iz družine, iz študija, izkušenj ali vsakega pomalem. Njegovo hrepenenje po svobodi je morda najbolj povzel Janez Janša s to sporednico. Samo tisti, ki je pahnjen v temo, zares ve, kaj je svetloba. Lahko bi rekli, da je kot Hegelov duh svobode iskal prostor za svoje polno udejanjanje. Pučnik je z drugačnim voznim redom potoval skozi kozmos politike, začenši v peklenskih 50-ih in 60-ih letih, pa potem spet v 80-ih. V 90-ih je z Demosom prispel do tretje tokrat nebeške postaje moderne politike do demokracije in do samostojne slovenske države. Formalni okviri normalnosti so bili vzpostavljeni, vendar prihod v demokracijo ni bil takšen, kot je pričakoval. Vedel je, da prve učne ure demokracije še ne zagotavljajo razcveta svobode.
da je v Sloveniji demokracija krhka, predvsem zaradi pomankanja demokratične tradicije. Stari vzorci so se prenašali v novo demokratično okolje. Strici so ohranili vzvode moči. A zdi se, da ga je najbolj prizadelo pomankanje državljanskega poguma in kritičnega razmišljanja. Nekdo, ki je bil junak v svinčenih 50-ih letih, je verjetno težko gledal nekritičnega, pasivnega državljana, ki ne ve, kaj bi svojo svobodo. Slovenija ni, še vedno ni ubila kreposti, ki jih je živel Pučnik. Potem, ko je Janezu Janši prepustil vodenje stranke, ki jo je leta na to pogledal v samo središče slovenske in evropske politike, se je posvetil preiskovalni in parlamentarni komisiji o povojnih obojih. Izdelal je poročilo, ki je odličen temelj za nadaljevanje iskanja sprave, za pogoditev med Slovenci. Joachimu Gauku, s katerim sta sodelovala, je bilo v Berlinu lažje. Tam je obstajalo splošnejše soglasje o tem, da se totalitarne strukture razgradijo in da se krivice popravijo. Pri nas še nismo tako daleč. Spomnim se neke TV kontaktne oddaje, ko ga je gledalec grozno napadel kot revanšista. Vidno prizadet se je Pučnik tedaj vprašal, komu za božjo voljo sem pa jaz kaj hudega napravil. Res, človek mehke duše, ki je imel rad rože, jih je celo bojil in oboževal bogarske smreke, kako bi lahko on komu kaj hudega napravil. Človek, ki ste ga krasila neposrednost in toplina, niti tistim, ki so mu storili krivice, ni ničesar očital. Pred 20 leti sem ga spremljal na obisku v zaporu na Dobu. Da se ravno so bili tedaj še tam ljudje, ki so mu grenili življenje, ni vračal te grenkobe, ali zamer, ali revanšizma. Pučnik je stoično prenašal krivice, ki so mu jih prizadejali. Pravzaprav bi moral on biti predsednik Slovenije, predsednik nas vseh. Njegova politična drža je bila drža državnika. Njega je bilo vredno vprašati, kaj je dobro in kaj je pravo. Odgovoril je iskreno, če tudi drugače, kot je spraševalec mu dobiti pričakoval. Če tudi je resnica včasih boleča, je vse lepo povedal tako, kot je menil, da je res in prav, odkrito, iskreno. Politiko je res dojemal kot tehnologijo, a v pomenu politeje, kot etično dejanje za skupno dobro. Ko stvari ocenjujem tako za nazaj, mi je hudo, da je včasih moral prenašati našo tipično domačijsko nestrpnost in radikalne delitve, ki so tradicionalna posebnost slovenskega obadanja s politiko. Že Kozbek je dejal, da je poprečnemu Slovencu bližji politično enako misleči ameriški jenki, kakor pa drugače misleči rojak. A deliti se moramo, če je treba tudi prerekati. Naučiti se moramo živeti v nesoglasjih. Vse to je tudi značilno za demokracijo. A zreli vse to dostojno in tolerantno prenašajo ter uspešno rešujejo. Svoj politični, prvinski politični nagon, če se lahko tako izrazim, je morda prepogosto krotil z razumom. Verjel je v moč človeka, v razsvetljenski projekt. Morda je celo preveč pričakoval od njega, ki bo se svojo sposobnostjo argumentirano misliti, da razreševal vsakokratne dileme. Pripisoval mu je moralne lastnosti, ki jih je sicer sam živel. Ni bil eden tistih, ki so iskali lahke variante, lažje poti. Hodil je po strmih, neuhojenih, polnih trnov in kamenja. Njegov pogled je bil zato daljnosežnejši in globi, racionalen in jasen. Njegove presoje, odločitve in akcije so imele zato težo in dodano vrednost. Konec 90-ih je bil spet zraven, ko so slovenski razumniki razvijali projekt Sproščene Slovenije. Dozarevanje demokracije, je tedaj predladalo mnenje, ni več odvisno le od strukturne modernizacije, ampak predvsem od preseganja vrednotne krize s kulturno prenovo. In prihodnost Slovenije od tega, ali se bomo uspeli umestiti v ustrezen evropski in svetovni prostor. In smo se, dragi Jože, umestili smo se v Evropsko unijo in NATO. Tvoja SDS je načelovala vladi, ki je predsedovala pol milijardni Evropski zvezi.
In še smo tu, tudi danes, voljni in odgovorni, da poskrbimo, da bi bila Slovenija danes in v svetu sprejeta kot samostojna in zrela osebnost. Hvala ti za vse, kar si nam dal. Hvala pa tudi vam, da ste poslušali te besede.